Tovarišice in tovariše, cenjeni gostje, dober večer. Vesel sem in za veliko čast mi je obenem, da vas tu pozdravljam za tako impozantnem številu. Še posebej sem vesel, da je v vaših vrstah videti toliko mladih let, ki koprneče, a in dneva za dan bolj radodušno zdrajo drug drugemu v glavo. Že pred prireditvijo smo si rekli, da nam bo naš trud pri organizaciji proslave 17. junija najlepše poplačan, če bo obisk izpolnil naša pričakovanja. To da ne, kaj se je zgodilo, le zakaj nas je tako veliko. Danes smo se zbrali, da počastimo spomin na v naših srcih še vedno zareči 17. juni in da dokažemo, da se mladina, kakor tudi vsi ostali, brezbožneži zavera v sodepolnosti te prelomnice. Da dokažemo, da ne bo spomin na 17. juni tako rekoč nikoli ugasnil. Naj živi 17. juni.